Kaj pa kaj Cmerar počne te dni? Ta teden je imel predavanje o beguncih, na katerega je prišlo veliko levih in desnih. Premier je govoril o reševanju krize in ograjah, ki smo jih postavili ob meji. Slušaj, Miro, kakšne ograje si ti to postavil, če je dvema hrvaškima anestezistoma ratal prijet do Maribora? A me lahko razsvetliš? Tujce nam kradejo delo, Miro. Ok, kresala so se mnenja, a največji trk med obema stranema se je dogajal potiho. Štiri temeljne usmeritve. Prva je biti človek, biti human. Še dobro, da je imel ruto s seboj, ker se je lahko skril pred tem pojočim majorjem. Veš, da se ni stuširil, veš, kako dolg, že gladovno stavka, veš, kako dolg. Oziroma, zdaj je nehal. A se spomnite njegovih eskapad, da vas spomnim? Vem, da danes bo srečen dan, bo srno čudno že zjutraj. Enajst let sem v kazenskih postopkih. Enajst let! Ladislav Troha je pa kandidat za predsednika. Če tega ne bi naredil, bi Ladislav Troha bil dan smrtov. Takšna je resnica. Jaz govorim resnico. Ni mu lahko. Dejte vi probati Jeleno Aščič v tri krasne stene. Nič jest 20 let. Biti drugi Jimi Hendrix. Ohraniti dostojanstvo, ko te pet policajev nosi k vrečo krompirja. In po vsem tem še ugrabiti samega sebe. Kam me vlečeš? Z mano greš? No, na srečanju pa tokrat za čuda ni pel major Troha, ampak skupina štirih zapohancev. Nekaj, kar presega možnost. Naša čirtica pa čaka štumfe in ogeje, drug za drugim ravni vrsti prečkar bomo meje. Kaj je zdaj to? Se en zadal. Ne? Vam jaz povem, kaj je zdaj to? To je kvartet Marihuana, naravno s Filofaksa. In kako je odreagiral Miro? Je pobegnil z dvorane, je mogoče planil v jok, hotel dodatna pojasnila? Ne. Škar bomo meje, evo. Mirku bomo naredili luknjo v ograji, da bi mogel vsak po svoje živeti v trdnjavi. Poslušajte pojoče travce, če smem. Jaz vem, da se ne strinjate s Cerarjem, ampak to je še vedno premier Republike Slovenije. Jebi ga, to ni Star Wars, sanski svet, to je še vedno kruta realnost in vsi smo del te realnosti in če ti premier stegne roko, mu je pač daš. A se spomnite vstrajnikov pred Kučanovo v bajto, ki so knjige kurili, pač normalna sobota. Štefka Kučan jim je prinesla čaj. Štefka Kučan, edini člen med njimi in med Satanom Kučanom. In ne samo, da so se rokovali z njo, še njen čaj so pil. In toliko je manjkal, da jim bi skuhala še krompirjavo župo. A veste, Kiro? Tako, špecijalno. Špecijalno? Vse so stari pa kljuneni v glavo, ampak manire pa imajo. Manire so cool. Bottom line, če ti premier stegne roko, mu daš roko. Jasno? In kako se je na to odzvala publika? Tipično slovensko. Dobro, gledajte, jaz bi to vzel kot en simpatičen prispevek. No, jaz predlagam, da zdaj... A lahko prosim vse prisotne, prosim za nek strpen dialog? Ja. To je dokaz, da se bomo Slovenci skregali za vsak drek. Cmerar pa več kot očitno nima nadzora nad situacijo. Lahko je pa ograjo postavil okrog Cankarjevega doma, pa pojoči zadetki ne bi mogli not. In kaj je vlada počela sicer? Šli so se slikati v Maribor. A plen so se zbrali, je trajal in trajal. Dejte poklicati ostale, čak bomo zmrzali. Še pa li. Še nismo vsi. Ne, še. Španje s nimi dan zunanje. Sva dobra mutila. Imate bak? Tako, sem malo smrali. Pa najbolj grob, ste ne pa kazali. Ja. Da še ne še enkrat padla. Če se pri pomembnih stvarih spravljate k delu, tako kot se za skupinsko fotko, poje nam vsem jasno, zakaj smo tam, kjer smo. Vedno se nekoga čaka. Mramor pa poplesava je tam z Brinčičevo.
sta pa vedno pripravljena na fotko, ne? Zato se pa dodatke dobivajo. Ne, tukaj bomo da... Aha, okej. Okay. Pejmo naprej. Na konci pa še od nekje prbluzila ministrica za zdravje, ne? Kaj je zmer preveč. Če ta vlada ni en velik, a je to, pa tudi je Slovenka. Hvala za ogled. Ne pozabi pa tudi na Ta teden z Juretom Godlerjem ob četrtkih ob 22.40 na Planetu. Hej, tujec! Polajkaj nas na Facebooku, posledi nas na Twitterju in naroči se na naš YouTube kanal.